Prvi polčas zelo dober, uvodne minute so te tekme podobne, ker bi se tipaš, vendar potem, ko smo začeli napadati globine, to zgleda zelo dobro, bi smo zelo nevarni, zadeli dvakrat in nasprotnik je imel z nami veliko težav. V drugem polčasu smo pričakovali nek pritisk nasprotnika, vendar smo želeli imeti dobro posest oziroma še boljšo posest kot v prvem polčasu. To nam v nekih trenutkih ni uspelo, vendar smo vseeno zadeli, bili nevarni v konici napada. Nasprotnik z velikim številom igralcev v sredini nam je povzročal nekaj težav, vendar smo bili potem iz protinapadov zelo nevarni, ko bi pri rezultatu 3-1 lahko bistveno povišali rezultat. Zmaga je lepa, tekma je bila čudovita, tako da smo zelo zadovoljni. Premalo golo smo dali, ne? Da bi lahko zmagali. Vemo, da Valenčič je mlad igralec, mogoče ga je žoga presenetila, niti nisem ga še prašal, kaj je bilo na tem, zakaj ga ni zabil. Zakaj ni zadeval, zakaj ni dal, žal. Potem normalno je Maribor odreagiral, začel pritiskati. V pravih trenutkih je dal gole, 1-0, 2-0 tik pred koncem prvega polčasa. Tako da smo po zaostanku 2-0 začeli drugi polčas, dobili tretji gol hitro, ko smo seveda začeli napadati. Lahko povem, da smo imeli svoje priložnosti, derbi je zelo bil, rekel, pravi derbi, dinamična igra je bila, kjer je zelo bilo napeto. Z ene strani nekaj časa smo mi prevladovali, nekaj časa Maribor in mislim, da je bilo zelo zanimivo za gledalce. Želeli smo si normalno čim večje razlike, čeprav je najbolj pomembna ta zmaga. V bistvu šli smo v tekmo s ciljem, da povečamo to našo prednost na lestvici in da zadržimo ta uspešen niz tekem in uspelo nam je. Bilo je zelo zahtevno, kot normalno vsak derbi, to je tekma za nekaj več, nekako primerljiva z evropskimi in je pa potrebno pač dati v bistvu še veliko več kot mogoče na kakšni drugi tekmi, že zaradi same ekipe, da funkcionira zelo dobro. Pošteno povedano je pa res, da sem pri igralcih videl svoje glave, zato sem se začel malo več dreti, da jim dam en spodbudo, da odreagirajo, ker v nogometu je vse mogoče. Dve tekme v prvenstvu sta še. Želimo tako nadaljevati, jasno, z enim ciljem, da bi bili tudi v finalu pokala maksimalno pripravljeni.